V sklop teh prireditev sodi tudi srečanje pevcev ljudskih pesmi in godcev ljudskih viž Bele krajine, tako se je pelo in igralo nekoč, ki ga tradicionalno pripravljajo pod lipami v Rosalnicah. Tradicionalno pa ga povezuje Toni Gašperič. Mislim, da so te skupine, ki so nocoj nastopale, zelo kakovostne in iz leta v leto izboljšujejo tako svoj program kot svoje petje. Najbolj pa me veseli to, da pomlajujejo svoje vrste, kar pomeni, da ljudsko petje ne bo izumrlo in da naša lepa slovenska ljudska pesem ne bo pozabljena. Program poletnih prireditev Pridi zvečer na grad je bil sicer zelo pester, se je obsegal glasbo, besedo, ples, gledališče in folkloro. Trudimo se, da je program res raznolik, da vsakdo nekaj najde zase. Bilo je lepo, zabavno, pestro, veseli smo, ker nam je vreme lepo služilo. Niti enkrat se nismo selili v kulturni dom. In prav vse prireditve so bile dobro obiskane, še posebej tiste, ki so jih pripravili domači izvajalci, pravi Strahiničeva. Tako je bilo ob praznovanju 60-letnice Beti, polno potem ob praznovanju folklore, na žumberačkem večeru in tudi ostalih. Verjamejo pa, da bo grajsko dvorišče polno tudi v soboto zvečer, ko bodo zaključili letošnje prireditve. Z nami bo ABBA, sicer ne legendarna švedska ABBA, ABBA iz Zrenjanina, ki bo z glasbo, kostumi in koreografijo pričarala vzdušje, prisotno na koncertih nekdaj najpopularnejše svetovne pop skupine.